Golica tjub lestvica. Golica tjub lestvica je lestvica najbolj frišnih videospotov, ki so nastali v sodelovanju s produkcijsko ekipo televizije Golica. Kako lahko glasujete? Hitro se povežite s svetovnim spletom in poiščite kanal Golica tjub. Mesto, ki ga zaseda videospot na lestvici, je odvisno od vaših ogledov. Tisti videospot, ki bo imel največ vaših ogledov posameznem tednu, od ponedeljka do nedelje, se bo na lestvici zavihtel na najvišje mesto. Tisti pa, ki bo imel najmanj vaših ogledov, pa bo z lestvice Golica tjub izpadel. Nadomestil ga bo nov predlog. Poglejmo, kateri videospot je nov predlog tega tedna in koga ste si v preteklem tednu ogledali največkrat. Dobar dan in dobrodošli na najnovejši Golica tjub lestvici. Najprej se bomo seveda od nekoga poslovili in tokrat so to vaši ljubljenci, poskočni muzikanti in skladba Ne veš. Ja, seveda, še vedno si jih lahko zaželite tekom glasbenih želja, iz lestvice pa se poslavljajo. No, med tem pa pozdravljamo Murančke ali Murne in njihovo najnovejšo Baba zmeri zmaga. Če imaš prav, to je treba požret, da baba zmeri zmaga, pač mogo boš dojet. Sreče v zakonu, brez tega pač ni, takrat, ko baba zmaga, imaš probit tudi ti. To je bil predlog, zdaj pa že deveto mesto. Tukaj pa se nahaja trio Roberta Smolnikarja in Srečno, srečno. Ja, mogoče kaj več sreče prihodnji, zaenkrat le deveto mesto. Srečno, srečno, naj bo več velja kot zlato. Saj, če srečo imaš, ljubiti zna. No, včasih so bili nekoliko bolj pri vrhu, zdaj pa le na osmem mestu Lunca in Tvoj dotik. Tvoj dotik si želim, veš po njem hrepenim, če me rada imaš, res lahko se mi predaš. Tvoj dotik si želim, kdaj lahko ga Na sedmem mestu pa Čudežni dečki in Ne obsojete jo ali ob je, kakor želite. Pravzaprav je bistvo tega to, da ne smete obsojati ljudi, če tudi ne mislijo enako kot vi. Ne obsojajte jo, ker jaz trpim. Vem, da z njo mi svet bi lepši. Že smo pri prijetnem valčku, katerem pa vam zaupam takoj zdajle, oziroma vam malo namignem. Videospot je bil posnet med drugim tudi v dolenjski prestolnici, čeprav ni prestolnica, mi vseeno rečemo tako, v Novem mestu, ansambel Petra Finka in Ozri se še enkrat. Nič ne šteje lik spomin, ne postara se ljubezen, ne oveni, le malo skrita je. No, tile, ki so na petem mestu, pa so bili tudi na festivalu slovenskih viš v narečju v Škofji Loki in ja, odlično so se odrezali. Hozen tregari in jamice v ličkih. Modri njeni vihravi, čiše jo mi nebo, ko s pogledom jo sričam, zavrti mi telo. Modri njeni vihravi, čiše jo mi nebo,
Še prva štiri mesta so nam ostala, tista najvišja seveda. Torej, na četrtem mestu Werner in Klapa Lavanda, skladba Tam nekje. A tam nekje, kjer joče se nebo, je nekdo, ki tebi sodil bo. Na prvih treh mestih pa je prišlo do manjše ali večje spremembe. Ni vse tako, kot je bilo pretekli teden. Na tretjem mestu se je znašla skupina Zakapane in Malo nora sva. Zadnjič na drugem, zdaj na tretjem, a še vedno med tistimi najboljšimi tremi. Daj priznajva si, da včasih malo nora sva. Lahko dotakneš se neba, daj priznajva si, to bi uspešen bil roman, ko predaš se mi, ko čutim tvojo dlan. Zaviš tam, ma draga si zato, da nora sva vsak dan. Nekaj časa so kraljevali na prvem mestu, zdaj pa jim je nekdo spodmaknil ta prestol. In na drugem mestu skupina Skaterin, Tata Mala. Očitno vas je prepričal njegov nasmeh, njegova dobra energija in še kaj zazraven, predvsem pa skladba, pa video spot. Tina, daj umakni telefon in Dejan Vunjak na prvem mestu Golica Tube lestvice. In tako smo prišli tudi do konca. Hvala za vašo pozornost, uživajte še naprej, smejte se veliko, ne bodite jezni, če tudi vas kdaj kdo zelo razjezi, ker škodi vam, njemu pa prav nič. Srečno! Yeah.